Pozdravljeni. Današnji pogovor je nekakšno nadaljevanje razmišljanja, ki smo ga o Mihajlu Gorbačovu pred dnevi posneli z Milanom Kučanom. Povezavo do posnetka si lahko poiščete spodaj v opisu pod tem posnetkom. Danes bomo skušali odgovoriti na nekaj več vprašanj in pri tem mi bosta pomagala naš gost, dober poznavalec sodobne Sovjetske zveze oziroma propadle Sovjetske zveze in pa sodobne Rusije, novinar Andrej Stopar. Pred leti dopisnik nacionalne televizije iz Moskve, sicer pa tudi naš stanovski kolega, ki je v svoji doktorski disertaciji raziskoval podobo, ki jo je o razpadanju Jugoslavije in osamosvajanju, ki je bila vidna v sovjetskih oziroma kasneje v ruskih medijih in pa v diplomatskih zapisih, pa tudi v ruskih akademskih krogih. Drug sogovornik je sodelavec oddelka za zgodovino, sicer pa predavatelj sodobne slovenske zgodovine Božo Repe. Z njima se pogovarjam Bojan Balkovec. Kot priložnost za pogovor smo izrabili 90. rojstni dan Mihaila Gorbačova, ki ga je praznoval 2. marca. Pred dnevi 5. marca pa je minilo 68 let od smrti Stalina. Gorbačov je bil zadnji partijski in državni voditelj Sovjetske zveze. Z njegovimi reformami in opustitvijo trdega nadzora nad sateliti v vzhodnem bloku se je ugasnil nekdani svetilnik revolucije, ki je iz Moskve svetil na vse strani sveta. Konec leta 1991, ko je mirno prenehala obstajati Sovjetska zveza, pa je razpadel tudi Sovjetski imperij. Morda najprej, gospod Stopar, kako to, da demokratizacija, ki jo je skušal uveljavljati Gorbačov, seveda znotraj starega sistema, ni pri ljudeh v bistvu neka pomembnejši element pri ocenjevanju Gorbačova, pač pa je bolj prevladal občutek neke jeze, žalosti, razočaranja, da so izgubili imperij, ki ga je na nek način simboliziral Stalin. Ali pa je morda problem odnosa do Gorbačova tudi posledica dejstva, da je socializem poskrbel za vse, bolj ali manj za vsakogar, bolj ali manj za večino stvari. Sedaj pa se moraš za vse zanesti sam nase. In morda še en element, ali je Gorbačova ocenjujejo različne generacije različno? Recimo, kako ga ocenjujejo današnji mladi, ki seveda so lahko tudi že rojeni pravzaprav izven države, ki jo je Gorbačov vodil? No, če lahko začnem pri koncu. Da, različno ocenjujejo ne samo generacije, ampak tudi različne skupine ruskih državljanov različno. Tisti, ki so jim recimo zahodne liberalne vrednote bližje, se morda Gorbačova še spominjajo z neko naklonjenostjo. Če pogovorimo o generacijah, recimo moja generacija in malo starejša bi recimo delila to naklonjenost, starejši že ne več, mlajši pa gre pa pravzaprav za ljudi, ki so že v dobršni meri bili rojeni v Novi Rusiji in sploh ne vedo pravzaprav, kaj je bilo prej, kako se je prej živelo in nimajo neke emocionalne navezave na prejšnjo državo. Ampak, ko govorimo o demokratizaciji, kot ste omenili, moramo govoriti o demokratizaciji v okviru sovjetskega, torej socialističnega sistema, v tem pogledu. Stalina jaz pravzaprav tukaj niti ne bi v tem kontekstu omenjal, zaradi tega, ker Stalin in kult Stalina se je začel počasi vračati šele v Putinovem obdobju in to zrelem obdobju. Do takrat, po razpadu Sovjetske zveze, ne. Ta navezava na sovjetsko državo je v bistvu etatizem, ne pa ideološka navezava recimo na komunizem. To kontinuiteto državnosti moramo v Rusiji razumeti in jo na pravilen način razlagati. Ne? V Sloveniji mnogi mešajo ideološki kontekst komunizma in recimo povsod navzočo simboliko kladiva in srpa, žitnih snopov, peterokrake zvezde in tako naprej, ki jih je videti še dan danes v Moskvi in v vseh ruskih mestih. Ne? Ne gre za ideološko komponento, ampak za etatistično komponento. In ko se Putin nenehno sklicuje na Stalina, takrat govori o veliki državi. In tu sem pri odgovoru, zakaj pravzaprav so Gorbačovu najbolj zamerili razpad velike države. Zato, ker je za ruskega človeka, sicer ruski človek jasno loči, kaj je domovina in kaj je država, se pa ta dva pojma v dobršni meri tudi prekrivata. In za Rusa je izjemno pomembno, da je državljan velike države, vele sile, ki uživa v svetu straho spoštovanje. In zakaj je tako močna in izredita ta grenka usedlina? Zato, ker ljudje svoje spomine in svoje občutke običajno gradimo v plasteh
jih oblikujemo skozi čas. In že obdobje perestrojke je bilo v socialnem pogledu, gospodarskem pogledu izrazito problematično, ampak to, kar je sledilo. In to je povezano pa s tisto pravo demokratizacijo, kar mi zdaj razumemo kot demokratizacijo, ne? Bližanje Zahodu, prenašanje obrazcev vrednot, je sledilo Gorbačovu. To ni bil Gorbačovov čas. To je bil čas Jelcina, zgodnega Jelcina, in če govorimo o zunanji politiki, Andreja Kozireva, recimo kot najbolj prozahodno usmerjenega zunanjega ministra ruskega. Kaj pomeni, da so demokratizacijo okusili v izrazito težkih socialnih in ekonomskih pogojih, zato so pa krivili pravzaprav Gorbačova, ker je dovolil na vednicah razpad velike države. In to je pravzaprav nek, nek okvir, znotraj katerega v Rusiji oblikujejo svoj odnos do Gorbačova. Gorbačov je star 90 let, ampak doma še zmeraj večini, veliki večini izjemno nepriljubljen prav zaradi stvari, o katerih sem govoril. Jugoslavija je bila v 80-ih letih v krizi, ki pa je imela seveda različne elemente. Tito je umrl leta 1980, gospodarstvo je bilo v slabem stanju, dolgovi in tako naprej. Razmišljanje o prihodnosti so bili v posameznih delih države zelo različna, včasih diametralno nasprotna. Božo, kakšni pa so bili odnosi Jugoslavije s Sovjetsko zvezo v 80-ih letih? Ne pozabimo, ne? Sovjetska zveza je bila od leta 1979 vpletena v vojno v Afganistanu, pa njena vloga v druge vazi in Afriki. In ne nazadnje, meddržavni odnosi. Tudi sogovorniki so bili vsaj v prvi polovici, so se v prvi polovici 80-ih let relativno hitro menjali. Ne? V Jugoslaviji pač rotacijo predsedstvu, v Sovjetski zvezi pa pogosto smrti, recimo Brežnjev novembra 82, 15 mesecev kasneje umre njegov naslednik Andropov in potem 13 mesecev za njim pa Črnenko in šele potem se recimo ustali same partijskem nivoju Gorbačov. Ja, torej za razumevanje sovjetsko-jugoslovanskih odnosov sta pomembni, v 80-ih letih sta pomembni dve zadevi. Eno je seveda predzgodovina, drugo je pa kontekst 80-ih let, mednarodni kontekst 80-ih let. Ne? Kar zadeva predzgodovino, je, mislim, da vsem, ki nas spremljajo, poznana, ne, so zelo topli in zelo hladni časi. Ne, najbližja je bila Jugoslavija, Sovjetski zvezi in Slovenija s tem prav tako ob koncu druge svetovne vojne, ne, potem sledi totalen spor leta 48, nekakšna normalizacija v letih 55-56, ponoven pravzaprav konflikt že leta 56 zaradi Madžarske, zelo velik konflikt leta 68 zaradi Češko-Slovaške, ne, kjer je v Jugoslaviji obstajala bojazen, da bo tudi Jugoslavija napadena in to je zelo vplivalo na jugoslovanske in tudi slovenske notranje razmere. No, potem smo pa pravzaprav v zadnjem obdobju relativno stabilnih odnosov 70-ih let. Tukaj sta vsaj na vzven državi imeli, bi lahko rekli, precej harmonične odnose. Ne. Tito je pravzaprav v Brežnjevu, ne, iskal in imel tudi zaveznika. Ne. Recimo on je na tej znani seji v Karadžođevu, ko so odstavljali hrvaško vodstvo v začetku 70-ih let, vmes šel ven in rekel, klical me je Brežnjev in rekel, če rabim kakšno pomoč, ne, da jo lahko dobim. Ampak to je bil videz. Ne, skozi 70-ta leta so se odvijali zelo burni odnosi pod površino, nekaj si jih omenil. Ena od takih zadev je bila že konferenca komunističnih partij v Berlinu, ne, kjer je prišlo do razhajanj. Treba je vedeti, da se je v komunističnem gibanju v 70-ih letih zelo okrepil oziroma na novo pojavil nek nov element, tako imenovanega evrokomunizma, v katerem se je Jugoslavija zelo nagibala. No, v 70-ih letih je Tito obiskal Moskvo in tudi Brežnjev je obiskal Jugoslavijo, Beograd. Hud prelom se je pa zgodil zaradi več zadev. Ene so pač povezane z temi stvarmi mednarodnimi v Afriki in v Aziji,
ne, sovjetske intervencije, pa kitajske intervencije, kampučijsko-vietnamska vojna, če lahko tako rečemo, in tako naprej. Ampak bistveno, bistven je bil pa tukaj, kako bi rekel, tretji element, ne, če malce se ozrem po nekem drugem filmu, ne, in nekem drugem elementu, to je Kitajska. Ne. Torej, Tito je namreč obiskal Kitajsko, to je bil eden zadnjih njegovih velikih obiskov. Tukaj je spoznal, da je vse strašenje Sovjetske zveze pred Kitajsko pravzaprav nima nobene osnove, da imata Jugoslavija in Kitajska več podobnih stališč kot Jugoslavija in Sovjetska zveza. In to je seveda vneslo v nek nemir v sovjetsko-jugoslovanske odnose, čeprav na videz to ni bilo tako videti. Ne. In to je pravzaprav neko izhodišče za ta 80-ta leta. 80-ta leta si pa pravzaprav že sam opisal. Ne. Tukaj ne moremo govoriti o nekih stabilnih odnosih, niti v kakšnih pogodbah ki bi, ali dogovorih, ki bi imeli neko dolgoročnejšo vsebino. Ne. Ena epizoda je vmes, o kateri bomo še govorili, ne. To je ta znani obisk obramnega ministra Kadijeviča v Moskvi. Sicer so pa to bolj ali manj neki zelo rutinski odnosi in vsaka država je obremenjena s svojimi problemi, s svojimi notranjimi ekonomskimi in političnimi problemi, ki pa so v svojem bistvu zelo sorodni, čeprav si to ne priznajo. Ampak ravno med obiskom Gorbačova, ne, se to v veliki meri pokaže. Premaknimo se nekaj let naprej, ko je Sovjetsko partijo in kasneje tudi državo že vodil mnogo mlajši v primerjavi z jugoslovanskimi voditelji, sploh pa seveda v primerjavi z prejšnjimi sovjetskimi voditelji, ki so bili vsi možje blizu 80-ih, Gorbačov pa je bil takrat star nekaj čez 50 let. Marca 1988 je Gorbačov prišel na obisk Jugoslavijo. Želel obiskati tudi Slovenijo, o čemer nam je kot rečeno govoril tudi Milan Kučan. Božo, najprej prosim povej, kakšno težavo je imelo jugoslovansko vodstvo s tem, da bi Gorbačov prišel v Ljubljano, kar si on sicer želel. Pravzaprav, ali je temu nasprotovalo jugoslovansko vodstvo ali Milošević? Pa morda gospod Stopar, kaj sovjetski viri govorijo o teh težavicah, ki naj bi bile v zvezi z obiskom na najbolj naprednem delu socializma v Ljubljani? No, če rečem najprej o jugoslovanskem vodstvu nekaj. Mislim, da Milošević tukaj ni imel neke še zelo izrazite vloge. Ne. On je bil takrat v nekem notranjem srbskem usponu. Jugoslovansko vodstvo, zlasti armado, je pa dogajanje v Sloveniji zelo skrbelo. Ne. To je seveda tik pred tem burnim dogajanjem, potem v naslednjih mesecih, ne, od konca maja, junija, julija in tako naprej, leta 88, ko vemo proces proti četverici, množične demonstracije in tako naprej. In ocena jugoslovanskega vodstva, to so bili vsi čvrsti federalisti, bi lahko rekli, ne, je bila, da je Slovenija pač separatistična republika in da drvi v kapitalizem. Tukaj bi spomnil na tisti znani članek v Wall Street Journalu v tistem času, ki govori o Sloveniji kot komunistični zaplati, ki ima boljši standard kot Španija, okučeno kot najnaprednejšem komunistu na svetu in tako naprej. Ne, in jasno, da je v slovanskem vodstvu to ni bilo všeč. Ne. Gorbačova je pa gotovo zanimalo, ne, kaj v Sloveniji, kaj se pravzaprav dogaja tukaj, ne, na zahodnem robu vzhodnega sveta, če pač to definiramo, ne, kot nek komunistični ali socialistični svet. Na nojen kompromis je bil potem v tem, da on ni bil tukaj tako, kot je bilo, kot je želel in kot so nekaj časa načrtovali več dni, ne, pač pa samo en dan. Če zberemo vse skupaj, kar je pravzaprav razvidno iz dokumentov in tudi iz posamičnih pričevanj, je bila tukaj neka, lahko bi rekel, zelo velika razlika. Sovjetska zveza,
Torej je bila razmišljanje Gorbačova, torej te liberalne struje, je bila zelo daleč od tega, kar se je dogajalo v Sloveniji. Kučan je ob neki priložnosti, nekem intervjuju mi je rekel, da je pravzaprav razmišljanje Gorbačova o ekonomskih problemih Sovjetske zveze so približno tam nekje, kot so bila Kidričeva v začetku 50-ih let. Se pravi, ta pogled že na sam sistem, na ekonomski sistem in tudi na vodilno vlogo partije je bil zelo različen. Prav tako je bil različen pogled na mednacionalna vprašanja. Sovjetska zveza, to je tudi nekako razbrati iz tega obiska, je izhajala iz stališča, ki ga je imela Jugoslavija tem konec 50-ih let, torej da je nacionalno vprašanje v Sovjetski zvezi, takrat je bilo to mišljeno seveda za Jugoslavijo, rešeno enkrat za vselej. In da to, kar se dogaja, so pač neki zgodovinski ti konflikti, izbruhi nacionalizma so neki zgodovinski ostanki. V resnici seveda je pa to proces razpadanja dveh držav, le da si Gorbačov tega ni nekako po moje hotel priznati. Jaz dvomim, da je bil njegov načrt, to bo Andrej bolje vedel, ampak dvomim, da je bil njegov načrt razpad Sovjetske zveze, ali pa pač, ne vem, neka samostojna Rusija, ampak da je stvar pač korak za korakom nekako po neki logiki zgodovinskega dogajanja pripeljala do tega. No, tukaj se lepo vidi, kako se običajno sama podoba kot pri posamezniku zelo razlikuje s podobo, ki si ustvarijo o nas drugi. Namreč Sovjetska zveza, zlasti pa Gorbačov in njegov ožji krog, že v tem času, ko je obiskal Ljubljano, se je sebe videl kot reformatorja komunističnega, ne samo komunistične partije v Sovjetski zvezi, ampak komunističnega sveta. Iskal novo podobo socialističnega človeka in zanj so bili njegovi partijski sogovorniki na jugoslovanski ravni, kot da bi se srečeval s stalinisti, če smo že pri tem, kot z ljudmi starega obrazca komunističnega, kar je nasproti v bistvu s tem, kako so ga recimo v gospodarskem pogledu videli pri nas. Ena stvar, ki je verjetno pomembna pri perestrojki, ko je razmišljal, kako jo utemeljiti, se je precej zgledoval tudi po samoupravljanju v socialistični Jugoslaviji. In ga je recimo verjetno, se lahko sklepamo, zanimalo tudi, kako to zgleda na terenu recimo v Sloveniji kot eni najbolj razvitem delu tega sveta. Ampak, če govorimo o medijih, mediji so seveda obisk spremljali, ampak videti moramo, da gre za odnose med dvema socialističnima federacijama, ki pošiljata dopisnike v prestolnici in tako kot jaz živim tukaj v Washingtonu, recimo v Združenih državah Amerike, je verjetno moj pogled precej obarvan, če ne ključno obarvan stališči ameriške zveze. Tako se je dogajalo seveda v tistih časih, ko so sovjetski dopisniki pisali predvsem črpajoč iz virov v Beogradu. Malo jih je potovalo po državi, oziroma potovali so, ampak relativno malo na Hrvaško in pa v Slovenijo. V Sloveniji so imeli dobro mnenje, pisali z neko naklonjenostjo, ampak do konca, do decembra 1991, celo za diplomati, so sovjetski, no, takrat že skoraj da ruski, dopisniki nekako spoznali, da je pa proces res šel tako daleč, da verjetno ne moremo več govoriti o enotni državi in da bo ta država razpadla in da je pač s to federacijo konec. Novinari so se od te ideje, mislim, da poslovili zadnji. Že v Moskvi, na zunanjem ministrstvu, so stvarnost v Jugoslaviji dojeli nekoliko prej. Dve leti po obisku leta 1990 je bil položaj Jugoslavije že takšen, da je bilo jasno, da je velika verjetnost, da bo država težko obstala v takšni obliki in obsegu. Božo, kako je Gorbačov gledal na proces dezintegracije Jugoslavije? In drugo vprašanje, zakaj je JLA ob koncu Jugoslavije iskala podporo za svoje načrte za izvedbo izrednih razmer v Sovjetski zvezi? Morda pa za oba pravzaprav vprašanje vpliva rdeče armade na demokratizacijo v Sovjetski zvezi,
ker vemo, da je bila v bistvu pravzaprav v nekem trenutku tudi izrabljena za neuspel udar, državni udar proti Gorbačovu avgusta 91. Je JLA videla kakšne vzorce, čeprav je bil poskus državnega udara že po razglasitvi, torej tisti v Moskvi, mislim, ne, že po razglasitvi slovenske in hrvaške samostojnosti. Ampak hkrati pa ne smemo pozabiti, da je Jović pa pravzaprav že mesece pred tem pa pošiljal tanke na ulico v Beogradu. Ne? Ja, najprej bi rekel to, ne, temu, kar je povedal Andrej, to je povsem točno. Ne. Percepciji sta bili pri tem obisku Gorbačova povsem različni, pri čemer je pa jasno nekaj. Ne. Slovenija v svetu ni pomenila nič. Ne. To je bilo sicer simpatično pisati, ne, o neki taki zadevi, ampak za svet je v resnici veliki reformator bil Gorbačov, to je dejstvo. Ne? To je pač bila še vedno bipolarna delitev sveta in od njega je bilo odvisno, kam bo šel razvoj. Ne, ne od Kučana, če smo pri tem, ali od kakšnega slovenskega politika. Ne? Torej, kam bo šel razvoj socialističnem svetu in tudi sicer v svetu. Ne? Torej, kar zadeva ta odnos obeh armat ali obisk Kadijeviča, je treba tukaj reči še nekaj. Ne. Tedani politiki, velika večina, ne, razmišlja v obrazcih bipolarne delitve sveta. Še vedno, še vedno. To je dejstvo. Tudi pri razpadu Jugoslavije je tako, ne, in pri razpadu Sovjetske zveze, kjer pravzaprav jaz vidim neko dvojnost. Ne. Po eni strani so si seveda geostrateško želeli, da Sovjetska zveza razpade, ne, zlasti ZDA. Tako kot so si Italijani potihem želeli razpad Jugoslavije, ker je bolje imeti na drugi strani vrsto nekih majhnih nacionalističnih državic, kot pa eno relativno močno državo. Ne. Ampak po drugi strani so se pa, ker v jugoslovanskem primeru ni bilo, ne, so se zelo bali pač razpada Sovjetska zveza v krvi zaradi jedrske razorožitve, ne, oziroma oborožitve. Ne, in tukaj je bila bojazen, da bo Sovjetska zveza nekako sledila jugoslovanskemu vzoru, kot se je nakazoval. Ne, ker vemo, da konec leta 90, ne, so časopisi že javno pisali, ne, da bo po poročilih cilje, poznamo ta znani članek, ne, mislim, da New York Timesu, ne, da bo Jugoslavija v nekaj mesecih razpadla. Ne. Torej, kaj je hotel Kadijević? Ne. Kadijević je pač razmišljal v teh obrazcih bipolarnega sveta in on je hotel imeti zagotovilo, da bo Sovjetska zveza stala za uvedbo izrednih razmer, torej praktično za državnim udarom v Jugoslaviji in da bo tukaj pomagala, če bo potrebno. Ne. Jaz mislim, da ni računal na to, da bo zdaj pač seveda prišlo do neke vojne, kjer bo na eni strani Sovjetska zveza, na drugi strani Zahod, ampak seveda v kontekstu mednarodnih odnosov bi bila podpora Sovjetske zveze zelo dragocena za vojsko. Ne. In mislim, da je to šel tja iskati, ker po drugi strani je treba vedeti, da tudi zahodne države so bile naklonjene izvedbi državnega udara. Torej to, da vojska prevzame kontrolo. Seveda na nek, kot pravijo, mehek način, ne, da recimo krcne Slovenijo po prstih in podobno, ne, ampak da torej naredi red, da ne pride torej do tega mednacionalnega izbruha in medetičnih konfliktov. Ne. In pravzaprav bi bila generalštabu in Kadijeviču na vrhu vojske zelo dobrodošla neka taka, čeprav moralna podpora, da bi ona se je rekel, poglejte, Sovjetska zveza je za nami, ne, tudi zahodne države želijo, da se ta stvar uredi, ne, torej glasujte za neko uvedbo izrednih razmer, ne, ki bo prehodna ali kakorkoli, ampak pač da stvari umirimo. In mislim, da je bil nekako to, da je bilo vzadje obiska to, čeprav dokumentov na vsaj sovjetske strani nimamo. Ne. Dokumentov ni. Jaz, ko sem iskal več podatkov v arhivih, v Moskvi tudi ti podatki
pač prezgodaj bilo. Ne? To gradivo ni dostopno. Mislim pa, da je v tem pogledu Akadijević vendarle do neke mere soliral, za ta obisk nihče pravzaprav ni vedel. Je bil pa dve leti, oziroma leta 87 in 88, na obisku Sovjetski zvezi Branko Mamola. In on je takrat, njegovo mnenje ne, je, da je Gorbačov namenoma izbral Jazova, ki je bil takrat še general, za zveznega, torej sovjetskega obrambnega ministra. Jazov je bil prepoveljnik daljnovzhodnega vojaškega okrožja, zelo daleč od generalštaba, zelo slabim pregledom in z malo vezami. In Mamola je razumel to kadrovsko potezo Gorbačova kot namensko, skratka šibito vojske, da se ne bi prebudili oziroma se na premočno oporo naslonili pripadniki trde linije nasprotniki kakršnekoli reforme v komunistični partiji. In to se je pokazala kot modra poteza, pravzaprav, če gledamo z današnjega vidika, kajti tudi, ko je prišlo do avgustovskega puča in seveda je Jazov sedel v tisti vrsti članov odbora za izredne razmere, vojska je seveda puč podprla in ga obenem tudi ni podprla. Skratka, ni bila zelo učinkovita pri sami zadevi, ker preprosto tudi sami več niso vedeli, za koga pravzaprav bi to počeli. Ne? Tako da, samih podatkov, kako je bilo, zakaj je bilo, jaz sem recimo našel pogovor samega, kaj Kadijević sam pravi, ne, o tem pogovoru z Jazovom marca 90. Takrat je rekel, da je Jazov po telefonu klical Gorbačova, če bi bil pripravljen Gorbačov sprejeti Kadijevića, ki sedi pri njem. In Gorbačov tega ni hotel. Ampak Gorbačov ni sprejel Kadijevića niti pol leta pred tem, ko je bil Kadijević v uradnem obisku Sovjetske zveze. Tako da tukaj je bila neka jasno dan znak, da iz te moke tukaj kruha ne bo. Rekel bi to šele, v bistvu je bilo ravnanje obeh vrha JLA in vrha Sovjetske zveze zelo podobno. Ne. Zmedeno protislovno nista vedeli pravzaprav kaj. Ne. Ker tako v Sovjetski zvezi kot v Jugoslaviji, če bi šlo za neke odločne, da ne rečem nore ljudi, ne bi zlahka recimo na vsaj za neko obdobje prevzeli stvari v svoje roke. Ne. Tako pa res niso vedeli, koga podpreti, kako ravnati. Ne. Razpadanje Sovjetske zveze se pravzaprav odvijelo v istem letu kot razpadanje Jugoslavije. Formalno je Sovjetska zveza obstajala do konca decembra, do Božiča 1991. To pa je bil pravzaprav na drugi strani pa že čas pripravljanja oziroma iskanja možnosti poti za mednarodno priznanje Slovenije in pa Hrvaške, ki sta izšli iz Jugoslavije. Mnoge nekdane sovjetske republike, ki so na deklarativni ali pa tudi že na formalni ravni uspele si izboriti samostojnost v letih 90-91, so Slovenijo že priznale še pred koncem leta 91. Sovjetska zveza pa je pravzaprav nehala obstajati prej, preden bi lahko priznala Jugoslavijo, oziroma pardon, Slovenijo. Ne? Tako da je pravzaprav Sovjetska zveza ni, kot rečeno, in je to storila šele Rusija. Pa to tudi še z nekaj zamika, namreč, kot vemo, tist prehoden čas do sredine januarja 92, no, rusko priznanje prišlo mesec kasneje, šele 14. februarja. Kaj je bilo zdaj, pravzaprav vprašanje lahko je za oba, kaj je bilo zdaj vzrok za to kasnejše priznanje, tudi kasnejše, kot rečeno, od večine držav Evropske gospodarske skupnosti? Ta razpadanje Sovjetske zveze ali kakšna druga politika? No, jaz bi rekel tako, res je, nekatere bivše sovjetske republike so, ki so bile na podobni poti ali enaki poti, so to storile zelo hitro. Ne. To so baltske države, Ukrajina in Gruzija. Te so, če ne štejemo Islandije, Hrvaške, ne, vzajemno priznanje in Islandije kot zahodne države, ne, ki je bila prva od zahodnih držav, ne, so bile torej nekje vmesne, so zelo pohitele.
Jaz za Sovjetsko zvezo oziroma za Rusijo ne bi rekel, da je bila pozna. Pravzaprav me preseneča, no se to bo mora Andrej bolje vedel, pravzaprav jaz bi rekel, da je bila dokaj zgodnja. Ne, ker če pogledate dileme Evropske unije, ne, če pogledate, da je pravzaprav Nemčija to izsilila dobesedno decembra, ne, in v sklopu teh pač pogajanj o novi Evropi, o Maastrichtskem sporazumu, ne, da je bilo vse skupaj en kompromis, ne, da je De Michelis pravzaprav potem predlagal neko tipično italijansko formulo, naj Nemčija prizna decembra, ne, Evropska unija oziroma posamične države bodo pa januarja. In če temu sledi Sovjetska zveza februarja se, oziroma Rusija, ne, se meni to zdi kar zgodaj. Ne, ne pozabimo, da so ZDA temu sledile šele aprila. Ne. Bivši zunanji minister Rupel pravi sicer, ne, da, tako pretenciozno bi rekel, da so čakale na njegov rojstni dan. Ne. Ampak mislim, da so bili vzroki nekje drugje. Ne. Tako da jaz ne vidim pravzaprav v tem neke zapoznelosti. Ne. Gotovo pa seveda se je torej Sovjetska zveza, ki je praktično že skoraj ni več, ne, tako kot Jugoslavije ni več, soočala in za njo Rusija, ne, soočala seveda s podobnimi dilemami. Ne, ker se ni nujno, da bi se vse končalo na ravni razpada Sovjetske zveze. Ne, tudi Rusija je več nacionalna država, kot vemo. Jaz bi se priključil v tej oceni. Ne. Zame se, pravzaprav se zdi, da je to priznanje prišlo zgodaj. Vedeti moramo, da je ne samo, da je država razpadala v tem času in da se je v tem času ukvarjala s priznavanjem drugih držav. Julija 1991 je bil v Jugoslaviji namestnik zunanjega ministra Kvicinski, pripadnik res tistih krogov sovjetskih diplomatov, trdno prepričanih, da je treba v Jugoslaviji podpreti federacijo za vsako ceno. Teden dni po njegovem obisku piše generalni konzul sovjetski Zagreba, da bi bilo dobro, če bi zunanje ministrstvo premislilo o teh stališčih, kajti mnogi v Jugoslaviji zdaj to držo razumejo kot sovjetsko podporo četništvu. Nič se ni spremenilo, začeli so se menjavati zunanji ministri, Kvicinski je moral oditi, ko je prišel Panin. In do decembra, tako rekoč do odstopa Gorbačova na koncu, ni nekega posebnega, neke posebne dinamike zaznati v papirjih zunanjega ministrstva na Smolenski plošadi. Potem pa kar naenkrat v gradivu vidite eno cezuro, eno pauzo, neke ven vzete dokumente in se začenjajo sestanke različnih odborov na različnih ravneh, da je potrebno sprejeti stvarnost in priznati Slovenijo in Hrvaško. In to je potem, da so se tako odločili, je Jelcin razglasil oziroma omenil v Washingtonu tukaj 31. januarja 1992 in čez tako rekoč dva tedna so potem priznali najprej Slovenijo in na to Hrvaško. Tako daleč je šlo celo, da je potem konec maja tega leta sposobitev diplomatskih odnosov pa podpisal kar sam zunanji minister Kozirev. In to ime Andrej Kozirev je tudi izjemno pomembno v tej konstelaciji, zakaj se je Rusija takrat odločila za priznanje. Kozirev, kot prej omenjen, najbolj prozahodno usmerjeni ruski zunanji minister, je bil prepričan, da je to pač duh časa, da to počnejo vsi, to je stvarnost, da Rusija mora v koraku z koraku z dogajanjem in z političnim trenutkom, da to mora storiti. Tvegal bi tukaj ocenil, da če bi bil zunanji minister takrat kdorkoli drug, se to ne bi zgodilo še nekaj časa. In mislim, da bi v Moskvi odlašali bistveno dlje, kot so potem odlašali v Washingtonu s tem priznanjem. Gospod Stopar, kakšen bi bil odnos Gorbačova do Putina oziroma s Putinom? Dobro, zdaj smo preskočili prvo dekado samostojne Rusije oziroma postsovjetskega obdobja. Ma kot vemo, Gorbačov se je seveda umaknil iz politike in prvo desetletje po razpadu je Rusijo obvladoval Boris Jelcin, ki je nekako ustoličil skoraj kot imperialno, kot cesar
ali pa car ruski nekoč v preteklosti svojega dediča Vladimira Putina, ki pač v različnih formah ali kot predsednik države ali pa predsednik vlade v prehodnem obdobju bi rekli, oziroma v mestnem obdobju, je na oblasti v Rusiji že od leta 2000. Mimo grede, od oktobrske revolucije dalje je Sovjetski zvezi oziroma Rusili dlje od Putina vladal edino Stalin. Da, zanimivo je bilo, ne, da je v 90-ih letih bil Gorbačov popolnoma umaknen iz javnega življenja, bil je veliki nasprotnik Jelcina, tudi osebno se nista marala. Kar pa zadeva odnos do Putina, pa zanimivo, ker je Gorbačov ves čas nihal v teh ocenah. Po povabilu na ta pogovor sem malce pobrskal med svojimi prispevki in bil sem leta 2006, ko je bil star 75 let, marca, na novinarski konferenci, ki jo je takrat Gorbačov sklical. In takrat je govoril o sodobni Rusiji in o Putinu zelo naklonjeno. In celo izrazil prepričanje, da Putin Rusije ne bo peljal v smeri avtoritarne države. Tako da, kasneje smo slišali marsikatero kritiko tudi iz njegovih ust na račun Putina, ampak prav v tem odnosu do države sta si zelo podobna. Gorbačov ni želel razpada Sovjetske zveze. Njemu se je razpad Sovjetske zveze zgodil. On ni želel razpada komunistične partije in se bo je to zgodilo. In zato spoštuje v Putinu človeka, ki je sposoben držati ta konglomerat skupaj in mu ne razpade. Kajti tudi znotraj Ruske federacije seveda obstajajo različne težnje in vse obstajale so, pravzaprav. Zmeraj manj, kajti z leti, ko Putin ustraja na oblasti, ne, in ta gradacija je bila zelo zanimiva, ne, najprej ustava, ne bomo posegali pod nobenim pogojem, celo ta rešitev tega zanimivega duvirata med leti 2008 in 2012. No in potem, ko pa so se ustavne možnosti izčrpale, je pa ljudstvo hotelo spremembo ustave, ne. In se je seveda zgodil referendum in seveda so spremenili ustavo in zdaj bo to trajalo in trajalo in trajalo. Ampak v tem procesu se uničuje opozicija ali možnost nastanka nekih močnih političnih osebnosti, ki bi v nekem času lahko državo prevzele. In zdaj seveda imajo prav tisti, ki govorijo, gledajte, se v Rusiji ni alternative. Težko pridemo do alternative, če in ne damo možnosti, da zraste, da zacveti. Ne? In v tem pogledu je to za rusko državo lahko seveda dobro, zato ker pač je na oblasti nekdo, ki je predvidljiv, ki je močan, ki zna, ali pa kot je rekel filozof Aleksandar Dugin, čuti živec ruske oblasti. Po drugi strani pa seveda dolgoročno, da to družbo to slabo. Tu ne vem, kaj Mihail Sergejevič misli o Putinu in o v razmerah dan danes v Rusiji. Bi bilo pa to zanimivo slišati. Ja. Sovjetska zveza pa tudi... No, uprosti, ampak mislim, da Putin je kar pohvalil Gorbačova. Zdaj, ali je to kurtoazija, ne, ali je v resnici tako misli? Ne, to je... ne Putin ki ocenjuje razpad Sovjetske zveze za največjo geopolitično katastrofo 20. stoletja, sicer do Gorbačova ni bil zelo neposredno strok, ampak ni pa mu prav zelo naklonjen, čeprav res pa je, ne, to je treba znati, da v začetnem on je bil tisti, ki je dovolil vrnitev Gorbačova v javni prostor v Rusiji. Ne. Gorbačov se je v javni prostor, kolikor se je pač vrnil šele po letu 2000. Tako Sovjetska zveza kot današnja Rusija sta seveda vele sili, ne? Jedrski vele sili. Gospod Stopar, vi ste bili dopisnik v Moskvi 8 let, zdaj ste že drugo leto v Washingtonu in na nek način obe okoli dovolj dobro poznate. Kakšni so bili po padcu Berlinskega zidu? Mimo grede, od padca Berlinskega zidu, torej od konca hladne vojne, je že minilo več kot 30 let in počasi prihajamo čas, ko bo pravzaprav po drugi svetovni vojni čas razdeljen točno na dva dela. Hladna vojna in nehladna vojna. Ne? Pustimo zdaj kakšna, če ni hladna.
Kakšni so bili torej v prvem obdobju po padcu berlinskega zidu odnosu med Rusijo in ZDA? Kot vemo, smo recimo tam leta 2001 nek piskrček predstavljali tudi mi v te odnose, ko smo pri nas na Brdu gostili novega, relativno novega, takrat še ruskega voditelja Vladimirja Putina in pa ameriškega predsednika Georgea Busha mlajšega. In kaj menite, kakšni bodo ti odnosi v bodoče? Ne zdaj nujno v konstelaciji Trump-Biden, ampak sicer ZDA-Rusija kot neka dva pandana. Tisti začetno obdobje je bilo strani Rusije izjemno odprto v smeri Zahoda. Ne? Podobnost recimo, tako kot v Sloveniji, nas ne Balkan, ne Vzhodna Evropa nista več zanimala in smo bili popolnoma obrnjeni proti Zahodu, čakali zahodno priznanje in čakali, kdaj bo postali del tega sveta. Podobno se je zgodilo z Rusijo, le da je to bilo tudi za ZDA mogoče včasih celo presenetljivo slišati. Ne? Recimo, v spominih Evgenije Primakova, tudi dolgoletnega zunanjega ministra, ki je sledil potem Kozirjevu in ki je že imel drugačno zunanjo politiko in ne Rusije prozahodnega tipa, je zanimiva in tudi znana zgodba, kako se Kozirjev pogovarja z nekdanjim ameriškim predsednikom Nixonom in ga sprašuje, če ima Nixon mogoče kakšen nasvet glede ruskega nacionalnega interesa. Ne? In potem, ko Kozirjev odide, Nixon svojemu asistentu Simonsu pravi, pa ta gospod je zelo dober človek, ne? Ampak nisem prepričan, da prav zelo dobro razume interese svoje domovine, če to sprašuje nekdanjega ameriškega predsednika. Ne? Tako daleč je šel Kozirjev v tem. Ne? In v tem času seveda so bili odnosi dobri, ampak z ameriške strani izrazito pokroviteljski. In tega Rusija nikoli ni odpustila. Kasneje so se začeli zaostrovati, se pravi, Primakov je že oblikoval popolnoma drugačno politiko, spok se pa to začelo potem po letu 2000. In v Rusiji velja prepričanje, da imajo običajno boljše odnose z republikanskimi administracijami kot pa z demokratskimi in tudi, če pogledamo v zgodovini, kako je to teklo, je bilo to zdaj ne vem, če zaradi demokratske ali republikanskega predznaka, ampak dejansko je to res. In to se je zgodilo tudi v primeru Trumpa in v primeru zdaj Bidena, ne? Ker demokratska stranka ima Rusijo zmeraj nekje v vizirju, nekje zelo so pozorni na njo. Trump pa je bil pravzaprav izjemno nenavaden v tej svoji apologetski drži Rusije, ki je nikakor, nikoli ni želel komentirati. Tudi takrat, ko bi vsak ameriški predsednik planil, ne? Recimo, če bi dobil obveščevalno poročilo, da Rusi podkupujejo talibanske enote v Afganistanu, da namenoma streljajo, napadajo in poskušajo ubijati ameriške vojake in da zato dobivajo denar oziroma orožje, bi vsak ameriški predsednik se na to odzval, ne? Razen Donalda Trumpa, ki je rekel, da je po dolgem času, ko so pritiskali novinarji na nje, rekel, da je govoril s Putinom in Putin je rekel, ne, on ima razloga, da Putinu ne bi verjel. Skratka, to so neke nenavadne drže, ne? Tako recimo Kozirjeva na začetku 90-ih, kot Putina danes, torej še do nedavnega. Odnosi, kakšne bodo naprej, mislim, da je ostri in zapleteni, zato ker Rusija je na ameriški agendi, zdaj na novo postavljena, sicer je zelo v spredju Kitajska, ampak vendarle Rusija tudi. In dokler je tako, a ne, bodo pač ti odnosi hladni nekje na ledišču. Ne bi pa rekel, da bo ne kaže, da bi prišlo do kakršnekoli eskalacije. No? Za svojem prvem velikem govoru v vlogi državnega sekretarja Anthony Blinken poudaril, da je strategija zunanje politike se naslanjati predvsem na diplomacijo in na to, da mehek vpliv, ne pa na drage vojaške kakršnekoli akcije na tujih tleh. Se pravi, če gledamo teh recimo 30 let, je bil Američanom zlasti demokratom najljubši Jelcin, ne, ker je bil najšipkejši, ali kako? Seveda, seveda. To je treba razumeti v tem kontekstu. Ne? Zakaj niso marali Hillary Clinton? Ja, poglejmo, kaj je Hillary Clinton kot državna sekretarka počela, kakšno politiko je zagovarjala. Takrat se je začel ta projekt raketnega ščita v vzhodnji Evropi.
zaradi katerega je dejansko, seveda, Obama takrat Putina dobesedno potisnil v kitajski objem. Zaradi tega se je takrat Putin odločil tako zelo zbližati s Kitajsko, kajti to je bilo tako, veste, kot da bi pritisnili stikalo in prižgali luč, zato ker predtem v Moskvi vsi strokovnjaki, politologi, strokovnjaki za področje energetike, recimo, nihče ni zaupal Kitajski. Nihče ni želel imeti posla s Kitajsko, zato ker, recimo v energetskem smislu, Bog ne daj tja zgraditi plinovoda ali naftovoda, zato ker je Kitajska tako velika in je na koncu cevi samo ena in bo na koncu diktirala cene. Nihče tega ni želel. Ampak Putin takrat nima nobenega drugega izhoda in je strateško dobro premislil in zdaj imamo evroazijski konglomerat. No, pa se obrnemo zdaj na zahod, ne? Ne iz Kitajsko, iz rusko-kitajskih, se obrnimo v odnose Rusije do Evropske unije oziroma Evropske unije do Rusije. Kakšno politiko bi po vaše morala imeti Evropska unija do Rusije? Razhajanja so namreč tu zelo velika. Ne? Članice, ki so bile do leta 1989 v Varšavskem paktu ali del Sovjetske zveze, ali danes in danes seveda mijijo na Sovjetsko zvezo, imajo pred njo velikanski strah. Ta ruski medved jim je silna groza tam v brlogu. Ampak a je ta strah upravičen? Ali pa gre morda celo za slabo samo podobo teh držav? Pa do nezaupanja do Zahoda, ki pač ne pozna Rusije tako, kot jo poznajo oni, ki so jo spoznali od blizu. Na drugi strani pa, vsaj kar se zahodne evropske odvisnosti od energentov tiče, seveda tu stvar mnogo bolj mehka. Ne? Recimo odprtost do Rusije na politični ravni je nekaj drugega kot pa biznis. Biznis naj teče, ne? Recimo kot vemo, nekdani zahodno-nemški kancler, oziroma nemški kancler Gerhard Schröder, je vodja upravnega odbora Rusnefta. Zdaj se mu bo pridružila še nekdanja avstrijska zunanja ministrica Karin Knissl. Torej, kakšen je zdaj to? In pa kakšen naj bo odnos Evropske unije? Če je pa sploh možen? Vprašanje je, ali je možen enoten evropsko-unijski odnos s Sovjetsko zvezo? Mogoče samo, če bo Evropska unija federalna država. Če ne bo, enotne politike, enotnega odnosa med evropskimi državami in Rusijo ne bo nikoli. V to sem trdno prepričan. A to zdaj pomeni, da ta ideja Pahorja o federativni Evropi gre na račun Rusije? Lahko se šalimo na ta račun, ampak ne, pravzaprav nisem imel v misli predsednika Pahorja. V mislih sem imel prej en telefon, na katerega je mogoče poklicati v Evropo in dobiti eno stališče. Tega stališča ne bo. Zdaj, sosede Ruske federacije se, bom rekel, zgodovinsko upravičeno bojijo tega sosedstva, kajti Rusija je imperialna država in tudi, če ne posega fizično, ne, se bo zmeraj upletala v notranje zadeve tistega okolja, ki ga razume kot svoje vplivno območje. In bo to počela. To opazujemo ves čas na Kavkazu, to opazujemo v vzhodni Evropi. Konec koncev, no, na bližnjem vzhodu, na daljem vzhodu malce teže, ker je Kitajska premočna. Ne? Ampak Srednja Azija pa prav gotovo. Tako da tukaj je pač upravičena neka zaskrbljena drža, ampak to ne pomeni, da te odnosi ne bi smeli biti dobri. Nasprotno. Ne? Kajti brez dobrososedskih odnosov tudi v posamezni državi, o katerikoli govorimo, ne more biti dobro. Preprosto ne gre. Ne v razvojnem smislu, ne v socialnem posledičnem smislu, in ne v smislu, ne vem, potovanja preko meje nekega odprtega prostora. To so zelo pomembne stvari, ki jih pa zaradi kompleksnosti zgodovinske težko vsak okolje pri sebi predeluje. Ampak Moskva bo zmeraj globalni geopolitični igralec, eden najpomembnejših na svetu. Jaz sicer tukaj ne želim zdaj pridigati evropskega federalizma. Ne? Tudi jaz sam pri sebi nisem razčistil, čemu bi bil pravzaprav naklonjen, ali pa federalizmu do katere mere, ampak dejstvo je, da ta planet obvladujejo veliki.
In tako, kot funkcionira Evropska unija, je ta način iz njene dela velike sile. Proces odločanja je predolg, interesov je preveč in znotraj unije same seveda se ti interesi razhajajo. Zato smo, Evropska unija, zven, če smo pregovorili o samopodobju, ne, videti kot ena velika skupina nenehno mencajočih se trgovčičev, ki si prešepetavajo, se cukajo za rokave, si podajajo lističe pod mizo in se vsak po svoje pogajajo kot krošnarje za svojo osebno korist, majhno, drobno korist. In potem imate na drugi strani Rusijo, ki sedi na plinski cevi in počasi gleda mirno, kaj se bo zgodilo. Na drugi strani pa Ameriko, ki pa sploh izhaja iz prepričanja, da je velesila in se z njo mogoče samo pogovarjati s predpogojem, da najprej poudarite, da seveda je velesila. To je sporočilo Bidenovo, recimo, kar zadeva zunanjo politiko. Ne? In je v tem primeru Evropska unija šipka. Ampak enotne politike ne bo do Rusije. Jaz ne, te možnosti sploh ne vidim. No, geostrateško gotovo je interes Rusije, da je Evropska unija šipka. Se, to je jasno. Ne? Ampak po drugi strani je pa, če gledamo to hladno, ne? Tako kot zgodovina je, je to razumljivo. Ne? Sej so jo ves čas stiskali v kot. Ne? Sej so NATO je pristal na njenih mejah kljub drugačnim dogovorom. Ne? Tudi Balkan, če pogledate, ki je bil vedno njihovo interesno območje, ne, tam je pravzaprav edina resna zaveznica samo še Rusija, pa še Rusija je pravzaprav, Srbija, pardon, pa še Srbija je precej razdeljena, ne, da v Črni gori ne govorimo. Ne. Tako da Rusija je tukaj v teh 30-ih letih izgubila ne, in zdaj skuša pač na nek način, saj meni se tako zdi, dobiti nazaj in v tem smislu je šipka Evropska unija ustreza. Gotovo pa Evropska unija ne bo tukaj dosegla enotnega pogleda. To vidimo že pri vakcinah, ne, že pri cepljenju, kaj šele pri nafti ali kje drugije. Ne. No in za konec, kje je tu Slovenija? Zgodovina naših odnosov, mislimo samostojne Slovenije z Rusijo, ne, je raznorodna po letu 1991. Politiki imajo polne usta besed o globokih mednacionalnih vezeh, kamor potem takoj pritaknejo ruske vojaške ujetniki, ki so umrli, ko so gradili cesto na Vršič in seveda tisto vsakoletno romanje k kapelici. Seveda nas vežejo tudi gospodarski interesi, recimo močni smo, posamezna podjetja, Krka recimo in tako naprej, ampak vemo, politični odnosi so bili pa pravzaprav tudi v sami Sloveniji nedefinirani. Nekateri so naklonjeni, recimo prejšnji zunanji minister Arjavc je bil kar nekajkrat v Moskvi, medtem ko zdajšnja oblast, recimo temu seveda odločno nasprotuje, čeprav se pravzaprav v kratkem obeta obisk na najvišji ravni v Moskvi. Morda oba. No, bom jaz najprej, da bo imel Andrej zadnjo besedo. Ja, jaz bi rekel tako, ne, seveda to slovanstvo ima neko vlogo, nima pa zelo velike. Ne. Če se že spomnimo na prvo svetovno vojno, ne, tedanji zunani minister je rekel tudi, da se Rusija ne bi bojevala niti 3 dni za Slovence, če bi bilo treba. Ne. In pravzaprav v ozadju Londonskega pakta so bili Rusi. Ne. To je bila, oni so hoteli fronto na pač nasprotni strani, da se razbremenijo, hkrati so hoteli Bospor in Dardanele in to ozemlje je bilo seveda slovensko in hrvaško in grško in še kakšno je bilo samo del te kupčije. Ne, tako da jaz mislim, da s tem slovanstvom mislim, da včasih malce pretiravamo, ne, ne, da ne bi imelo svoje cene, ampak vendarle. Ne. Jaz mislim, da pravzaprav Slovenija v teh 30-ih letih neke konsistentne politike do Rusije ni imela in da je tudi nima. Nas je, konec koncev nas je, če malce stvari ironiziramo, pa torej Paho tako rekoč napovedal vojno. In mislim, da je
tako kot celotna slovenska zunanja politika je tudi politika do Rusije pravzaprav nekaj nepreglednega ad hoc, od enega ministra do drugega, od ene vlade do druge, brez nekih jasnih strateških ciljev. Po eni strani je seveda normalno, da vsaka vlada daje nek zunanji politični poudarek in je bliže recimo neki skupini držav kot drugi. Bi bila pa, tu se strinjam, absolutno potrebna konsistentnost pri tem. Če smo imeli ministra Erjavca, da. Ne? Takrat je bila Moskva zelo v spredju njegove pozornosti, konec koncev vse je v redu. Moskva ima en tak občutek za dramatizem in protokol, te medvladne komisije, pa so predsedovanje in pozornost, ki jo nudijo. Na tak način se v State Departmentu tukaj ne obnašajo. Ne? Ampak v tem času, ne, so tukaj mislili, da smo mi pozabili na Ameriko popolnoma. To se ne sme dogajati. To se preprosto ne sme v eno, ne drugo stran dogajati in Slovenija seveda tukaj ni akterka, ki bo lahko zelo svobodno izbirala in se igrala z zunanjimi zavezničkimi. Če sem bil prej zelo kritičen od Evropske unije in jaz seveda stojim za tem, kar govorim, vendar ne morem na drugi strani reči, kaj pa ne pravzaprav preostane eni majhni državi, članici, drugega, kot da je pragmatična. Ampak to pomeni seveda biti pozoren, slediti, negovati neke odnose, vedeti, kaj pravzaprav želiš od sogovornika in potem dogovorjenemu slediti. Zelo preprosto. Ampak, če je preprosto v besedah, je to izjemno težko narediti. Tako da jaz absolutno mislim, da pač je te odnose treba graditi, negovati in jih držati na najboljši ravni, kar je pač mogoče. In to na obe strani. Hvala lepa današnjima sogovornikoma, v pogovoru, v katerem smo orisali nekatere zanimive detalje slovenskih, jugoslovanskih, jugoslovansko-sovjetskih oziroma ruskih odnosov, jih tudi aktualizirali glede na trenutno stanje, pri čemer nam je z Božom Repetom zelo dobro pomagal seveda velik poznavalec z življenjskimi izkušnjami iz Rusije, Andrej Stopar, ki pa je seveda zdaj videl tudi in delil svoje videnje tudi z oči z one strani Atlantika, torej človek, ki nam je lahko povedal, kako se stvari vidijo iz središča, na nek način iz središča sveta in kako nas in mi ta svet sploh vidimo. Hvala lepa obema, hvala lepa tudi vsem našim gledalcem, sledite nam na naših platformah in nasvidenje do prihodnjič.